je 12 in 30 minut. Opoldnevnik. Dobar dan želim. V Ukrajini poteka že 17. dan vojne. Državo je od začetka ruske invazije zapustilo že več kot 2,5 milijona ljudi, notranje razseljenih je približno 2 milijona. Ena izmed begunk je tudi 50-letna Viktorija Mihajlina, ki je hčerko in vnuki prišla do Italije. Poljščine v Italiji. Saj smo si želeli v Italijo ali na Poljsko, a kot turisti, da bi spoznali nove kulture. Ne pa tako. Radi bi se vrnili in živeli v svoji državi, je povedala. Ruski napadi medtem ne ponehajo. V Italijo prek Furlanije Julijske krajine vsak dan vstopi več kot 10,000 beguncev iz Ukrajine. Obiskali smo Piranski rdeči križ in se pogovarjali tako z begunci kot s prostovoljci, ki jim pomagajo. V osrednji knjižnici Srečka Vilharja Koper razstava koperskega fotografa Saše Drliča. Današnja sobota prinaša bogat ligaški program. Vreme konec tedna bo sončen, jutri na Primorskem do 13 stopinj. Z vami sva Boštjan Cinčič in Mateja Brežan. Ukrajina torej pričakuje nov val ruskih napadov na največji mesti Kijev in Harkov ter na območje Donbasa, je sporočila tamkajšnja vlada. Guverner kijevske regije je sporočil, da se boji na območju nadaljujejo, prav tako je ves čas prisotna grožnja letalskih napadov, tudi med poskusi evakuacije civilistov. Ruske sile naj bi bile od središča prestolnice oddaljene 25 kilometrov. Danes naj bi se nadaljevala evakuacija ljudi iz obleganega mesta Sumi na severovzhodu države, medtem ko Kijev Rusijo znova obtožuje oviranja evakuacije iz pristaniškega mesta Mariupol, kjer so humanitarne razmere katastrofalne. Včeraj znova ni bilo rešitve, je sporočil predsednik države Volodimir Zelenski. Poleg tega pa je v svojem dnevnem nagovoru povedal tudi, da so ruski vojaki ugrabili Ivana Fedorova, župana Melitopolja, mesta 150 tisoč prebivalci na jugu države. Tu niso našli kolaborantov, ki bi jim kar predali mesta, zato so začeli z novo etapo terorja. A to ni Rusija, to je Evropa, tu je civilizirani svet, je med drugim povedal Zelenski. Ameriški predsednik Joe Biden je včeraj napovedal nove sankcije proti Rusiji, a obenem odločno ponovil, da se Združene države Amerike ne bodo neposredno vmešale v vojno v Ukrajini. Kot je posvaril, bi direktna konfrontacija med Zvezo NATO in Rusijo namreč pomenila tretjo svetovno vojno. Svetovalec ukrajinskega predsednika Mihajlo Podoljak pa je zavrnil poročanje nekaterih izraelskih medijev, da naj bi izraelski premier Naftali Bennett ukrajinskega predsednika Volodimirja Zelenskega nagovarjal k predaji. Podoljak je ob tem dodal, da Izrael Rusijo poziva celo naj ustrezno oceni razmere v Ukrajini. Dnevno v Italijo prek Furlanije Julijske krajine vstopi več kot 10,000 beguncev iz Ukrajine. Večina jih pot nadaljuje v večja mesta, pa tudi v Francijo in Španijo. V sosednji deželi se je do zdaj ustavilo nekaj manj kot 800 beguncev, predvsem pri sorodnikih in prijateljih. V deželi živeči Ukrajinci oziroma Ukrajinke so tudi sicer močno vpete v humanitarno pomoč, ki jo namenjajo njihovi domovini. Špela Lenardič. Nina Monastrecka ima svojo špedicijsko podjetje že dobrih 20 let. Ko se je zaradi nasilja trgovinski promet z Ukrajino ustavil, je na tovornjake začela nalagati humanitarno pomoč. Iz Fernetičev jih je v domovino poslala že 6, skupno več kot 11 ton pomoči. To so tovornjaki, ki so tu ostali pred začetkom spopadov, da se ne bi vračali prazni. Vozniki zdaj v Ukrajino vozijo humanitarno pomoč, a se sem ne morejo več vrniti. Z donacijami so se odzvali prijatelji, poslovni partneri, društva in šolari, pravi. Te dni bo proti Ukrajini odpeljal nov tovornjak. Pomoč vozijo v zbirne centre Rdečega križa na zahodu Ukrajine, pa tudi na mejo z Romunijo. Ninini starši in sestra živijo v vzhodnem delu države, na meji z Rusijo. Ne sliši jih že teden dni. Vem, da prebivalci te regije nimajo več elektrike in komunikacijskih povezav. Odrezani so od sveta. V deželo Furlanijo Julijsko krajino se je do zdaj zateklo nekaj manj kot 800 Ukrajincev, velika večina k sorodnikom in prijateljem, okoli 200 jih gostijo v javnih nastanitvah. Tržaški prefekt Anuncio Varde. Ministerstvo interno
konsente. Ministrstvo za notranje zadeve spodbuja sklepanje dogovorov z občinami in zagotavlja povračilo stroškov. V primeru pomankanja prostora se dežela že dogovarja o možnosti, da bi begunce začasno nastanili tudi v hotelih. Do zdaj jih je za azil zaprosila le peščica, za vse pa je poleg COVID testa obvezna tudi 5-dnevna karantena. V piranski občini so begunci iz Ukrajine nastanjeni pri zasebnikih, bodisi prijateljih ali družinskih sorodnikih. Na območnem združenju Rdečega križa Piran jim pomagajo na različne načine, s pomočjo prostovoljcev, tudi pri prevajanju. Tjaša Lotrič. Katarina je pribežala iz ukrajinskega Harkova. Naša семья iz Harkova, iz Harkovskoj oblasti. Sečas vzvračati nekoda, potomu što gorod praktički razrušen. Med bombardiranjem so porušili stavbo, v kateri je živela, pripoveduje Katarina. V Lucijo je k prijateljem prispela ščirko in babico, starša pa sta ostala v Ukrajini, ker se je oče pridružil boju. Upale na mir je povedala ob obisku na območnem združenju Piranskega rdečega križa. Pri pogovorih, prevajanju, izpolnjevanju obrazcev bo beguncem tedensko pomagala tudi prostovoljka Marina Osi. Povanki nekaj zadnjih let živi v slovenski Istri, porodu pa je ukrajinskih in ruskih korenin. Sem odločila, da pridem sem in pomagam svojim, lahko govorim sorodnikam, ker zdaj cela Ukrajina so moji sorodniki. Moji starši so ostali v Ukrajini in moji sestri in imam staro mamo, katera je 98 let stara. Vidim, da ljudi so, imajo travmo tisti stan šoka in to zelo nevarno. Da se držiš to v sebi. Ljudi se morajo govoriti in govoriti veliko tom. V piranski občini je trenutno nastanjenih 50 oseb iz Ukrajine, je povedala predsednica območnega združenja Rdečega križa Valentina Klemše. To so v glavnem matere z otroci. Vsaka zgodba seveda nosi svojo tragiko. Pomagamo jim pa tako, da jim ponudimo materialno pomoč, psihosocialno podporo, združevanje družin, kar ima Rdeči križ kot svojo specifiko in kot javno pooblastilo. Vkolikor bi potrebovali pomoč, jih tudi vabijo, da se oglasijo na njihovem sedežu. Poglejmo druge vesti. Državni zbor je sprejel spremembe zakona o dohodnini. Zaradi postopnega zviševanja splošne olajšave bodo višje vse neto plače, dohodninska lestvica pa se bo znova usklajevala z inflacijo. Nižja bo tudi obdavčitev najemnin, dividend in obresti. Ker bo to povzročilo izpad prihodkov v proračun, so v opoziciji noveli ostro nasprotovali. V koaliciji pa trdijo, da se bo to pokrilo zaradi možnosti za višjo porabo. Minister za finance Andrej Šircelj ocenjuje, da bo izpad približno 150 milijonov evrov na leto. Javne finance so stabilne in dohodnina s tem, ko govorimo o 150 milijonih, potencialno manj prihodkih, govorim potencialno, ker ni upoštevana takšna gospodarska rast pred tem izračunom, kar smo se dejansko zgodila, ne ogroža javnih financ. V štirih letih bo v proračunu 600 milijonov evrov manj. Fiskalni svet pa ob tem opozarja, da izpad ni pokrit z nadomestnimi ukrepi. Včeraj so v Sloveniji ob 1762 PCR testih in 12605 hitrih antigenskih testih potrdili 2257 okužb z novim koronavirusom. To je 32 okužb več kot dan prej. V osrednji knjižnici Srečka Vilharja Koper si lahko še ta konec tedna ogledate razstavo koprskega fotografa Saše Drliča z naslovom Utrinki iz prehoda ob slovenski obali. Fotografije so nastale v času epidemije in popolnega zaprtja dejavnosti. Več pa v prispevku Eme Škapin. Koprčan Saša Drlič se s fotografiranjem ljubiteljsko ukvarja že skoraj 20 leti. Razstavljene fotografije so nastale v času pandemije, ko je bilo gibanje omejeno in je veljala cela vrsta drugih ukrepov. Čeprav Drlič v objektiv raje ujame ulične motive večjih evropskih prestolnic, tokrat razstavlja prizore iz domačega okolja. Saša Drlič. Torej, fotografije so nastale v obdobju pandemije, med daljšimi sprehodi na območju Strunjana, Socerba, Škocjanskega zatoka ter Debelega rtiča. Motivi fotografij je morje, zasnežene Alpe, ptice, ki so značilne v tej okolici, piranska punta, pomorski promet, pa tudi človek v tem okolju. Avtor, ki sta mu vzornika znamenita fotografa Robert Capa in Steve McCurry, tokrat na ogled ponuja 18 fotografij. V prihodnosti pa si želi več časa posvetiti fotografiranju ptic v Škocjanskem zatoku. Šport.
Današnja sobota znova prinaša bogat ligaški program, ki so ga začetkom spomladanskega dela v vseh ligah popestrili nogometaši. Na mednarodnem prizorišču gre k koncu sezona svetovnih pokalov na snegu. Podrobneje Sandi Škvarč. Ena od srednjih ligaških tekem na Koprskem bo drevišnji rokometni dvoboj med Koprom in Slovengradcem. Ekipi sta izenačeni na sredini lestvice, obe imata po 8 zmag in prav toliko porazov ter en neodločen izid, s katerim se je končala jesenska medsebojna tekma na Koroškem. Na tokratni Bonifiki bi lahko bili pomemben adut domači gledalci, Tine Poklar. Mislim, da bo taka igra in dobri rezultati privabili še več ljudi. Pravim vedno vse ljudi, gledalce naprej, da nas spodbujajo, mi se upamo, mi vrnili v čim večjem število zmag. Tekma 18. kroga Koper-Slovengradec se bo začela ob 19. Takrat bodo na parket stopili tudi Izolani, ki bodo v prvi B-ligi gostili Gorišnico. Pol ure prej bodo povratno tekmo za obstanek v prvi odbojkarski ligi začele koprske odbojkarice. Gostile bodo ekipo iz Hoč, ki je prvo tekmo dobila s 3-1. Koprska ženska odbojka sicer letos praznuje 50-letnico delovanja. Oba primorska nogometna prvoligaša bosta igrala jutri, Tabor najpomembnejšo tekmo za obstanek proti zadnjemu Aluminiju, Koper z ljubljanskim Bravom. V drugi ligi bodo Gorica, Primorje in Bilje igrali jutri, danes pa Jadran, ki bo v Dekani gostil kranjski Triglav. Gorenci za vrh, Dekančani za obstanek v ligi. Trener Alen Ščulac. Vedno treba gledati naprej proti višjim ekipam, ki so od nas, ki so nabrali več točk. Z odspode pa nas ne zanima in upam, da bo temu tudi tako, da bomo na igrišču pokazali igre, ki bodo bile obelodanjene s točkami, tako da bomo od teh mest, ki sem prepričan, da ne pripadamo, bežali čim več točk. Ta konec tedna s pomladanskim delom sezone začenjajo tudi prvi ženski ligi. Edine primorske predstavnice igralke Primorja bodo jutri gostile državne prvakinje ekipo Pomurja. Za konec športa še na sneg. V Kranjski Gori je prvo veleslalomsko vožnjo dobil Francoz Alexis Pantereau. Žan Kranjec ima s tretjim mestom odlično izhodišče pred drugo vožnjo, ki se je že začela. Na ženskem slalomu v Švedskem Orju je po prvi vožnji v vodstvu Nemka Lena Dur, Ana Bucik je 8., Andreja Slokar pa 12. Finalna vožnja se bo začela ob 13.45. V Vikersundu bodo popovdne izpeljali odločilno tretjo in četrto serijo svetovnega prvenstva v smučarskih poletih. V vodstvu je Norvežan Marius Lindvik, vsi Slovenci so med deseterico, najvišje Domen Prevc na tretjem mestu. Opodnevnik Radio Koper je tako končan. Uredila in vodila ga je Mateja Brežan, tehnična izvedba Lijan Matič, bral sem Boštjan Simčič.